Ljudje smo na tem planetu že skoraj 300 tisoč let. Popolnoma razviti, popolnoma inteligentni. Natanko takšni, kakršni smo danes. Približno 97% tega časa so naši predniki živeli v relativnem skladju z zemljinimi ekosistemi. Šele z vzponom kapitalizma v zadnjih nekaj stoletjih in zaradi osupljivega pospeška industrializacije od 50. let 20. stoletja naprej, se je to ravnovesje na globalni ravni začelo izgubljati. Omenjeno človeško obdobje imenujemo antropocen. Vendar ta kriza v resnici nima nič opraviti z ljudmi kot takimi. Povezana je s prevlado določenega gospodarskega sistema. Sistema, ki se je porodil pred kratkim, ki se je na določenih koncih sveta razvil v določenem zgodovinskem obdobju in ki ga niso vse družbe usvojile v enaki meri. To ni antropocen, to je kapitalocen.